ritem na Mehurju je tudi preventiva zelo pomembna, predvsem, da se take stvari ne ponovijo. V prvi vrsti pitje dovolj tekočin, potem vsekakor pitje ustreznih čajev, a je to zdaj UV Ursi, vem, da ni prijetnega okusa, ampak kljub samo zelo koristen v tem primeru. Potem njivska preslica ali pa zlata rozga, vse znane rastline v tem delu nabora, da nam lahko z enim ustreznim čajem, če lahko temu tako rečemo, pomagajo pri teh težavah. Potem prav gotovo po spolnem odnosu, če se da čim prej uriniranje, da preprečimo prodiranje bakterij, ki lahko ob spolnem odnosu pridejo na zunanji del sečil in potem seveda od tam dalje tudi globlje skozi sečnico v mehur. Pomembno pa je, da uživamo tudi pripravke iz brusnice, mogoče brusnični sok. Tudi debenoza se je izkazala kot v preventivi koristna. Predvsem pa, kot pravijo vsak berač, hvali svoje valho, v ospredju postavim registrirano zdravilo Kanefron, ki dokazano zmanjšuje tveganje za ponovitev tazanega vnetja sečil pri tistih, ki so v tem primeru jemale Kanefron 12 tednov, se je ponovitev v primerjavi s kontrolno skupino zmanjšala za več kot 70%. Skratka, zdravilo rastlinskega izvora Kanefron tudi ustrezno preventivno lahko lepo pomaga, da ta ponovitev ne bo tako hitra, tako močna in s tem ustrezno tudi zmanjšano tveganje. Farmedika, vaš partner pri zdravju.